Mein Name ist Marietta. Ich hatte vier Abenteuer. Mein letztes Abenteuer war mit Christoph. Wir haben über verschiedene Themen gesprochen, zum Beispiel Gemüseanbau, über sein Leben und seinen Beruf, über mein Leben und meinen Beruf und andere Themen. Nemčine se jaz nisem ankoli učila, vse, kar sem znala povedati, je bilo Ich bin Marieta. To je bilo to. Jaz sem z Elema dosegla to, kar sem kol nisem mislila, da je mogoče. Da bi jaz zdaj govorila tujim jeziku, to je bilo zame misija nemogoče. Ja, imela sem željo, da bi se lahko pogovarjala s tujci, ampak nikoli nisem verjela, da sem jaz to sposobna, nikoli nisem verjela, da jaz to zmorem. Ko sem pa videla objavo, da je način vašega učenja drugačen, me je zanimalo, kaj je tisto drugač, in ko ste me predstavili vašo metodo, sem prvič dobila upanje, da pa tudi jaz enkrat nekoč lahko se pogovarjala s tujci. Kadarkoli sem kaj sprašvala, sem potrebovala karkoli, sem napisala svoje občutke, svoje dvome. Nikoli nisem imela občutka, da je komorkoli karkoli odveč. Nikoli nisem imela občutka, da delate to, zato ki je to vaša služba. Ampak sem vedela čutila eno predanost, eno srčnost. Ja, v meni je bilo poln blokad. In poven zavor in z vašo metodo, z vami, mi jih uspel se osvoboditi. In jaz danes uživam, ko govorim nemško.